Lepo pozdravljeni v zadnji letošnji trgovalni seji. Z vami smo ponovno Simon Skubin in Nikola Malkovič in šli bomo skozi tiste dogodke, ki so bili v tem tednu najbolj zanimivi. Praznični V tem teden, tudi letu. v tem letu, najde tudi v tem tednu, čeprav je bil prazničen in se je malo manj dogajalo. Ampak ja, kot je Nikola že omenil, šla bomo skozi vse dogodke, ki so bili najbolj pomembni v tem letu, tudi kateri sektorji so delali dobro, katere delnice mogoče so delali dobro in pa mogoče bomo pregled oziroma napovedi za naprej prihranili za trgovalne seje v naslednjem letu, ampak vsaj dotakniti se pa moramo vsaj delno teh pričakovanj. No. Ampak kakorkoli, če gremo prvo še na omejitev odgovornosti, in sicer trgovalne seje ne predstavlja storitve investicijskega svetovanja, trgovanje z denimi finančnimi instrumenti vsebuje večjo stopnjo tveganja in lahko povzroči izgube. Tako da karkoli slišiš v tej trgovalni seji, je samo informativne narave, ni pa to priporočilo ne za nakup in niti za prodajo. Tako da, Nikola, po mojem najboljše, vem, da imaš pripravljen zelo dober Coifin chart. Ne vem, če si hotel z njim začeti, zdaj jaz sem te kar vrgel v vodo, Ne, sem. ampak kakorkoli, dajmo pogledati, kaj je delo letos dobro, kaj je delo letos najboljše, kaj najslabše, pa bo potem verjetno razvila debato, kako bi lahko izgledalo 2024. Ja, v bistvu nekako na začetku leta 2023 smo se vsi bali teh višjih potencialov, višjih obrestnih mer, recesije v ZDA, tako da imeli smo tisto korekcijo leta 2022, ne, kar bomo tudi kasneje pogledali. Je pa bilo leto izjemno, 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 izjemno. Tako da tukaj predstavljamo malo te glavne ETF-e, ki se trgujejo v Evropi, dostopni za naše evropske vlagatelje. Tako da vidimo, SXRV je Nasdaq 100, ETF v evrih 51-odstotna rast letošnjem letu, daleč stran najboljši ETF, če gledamo z vidika trgov, z vidika sektorjev. Potem sledi SXR8, je ETF na S&P 500. 22% narast, IWDA, ETF, ki sledi razvitim trgom, plus 20. Solidna leta za glavne indekse, torej SXR8 pa IFDA sta nekako proxy indeksa, nekako indeksa, s katerimi se vsi najraje primerjamo. Ne? Tako da zelo lepa, zelo solidna rast v letošnjem letu. Sledili je tudi zlato, plus 9,5, tudi zelo ok, ne? Čeprav nekako bi pričakovali, da bi, glede na vse, kar se dogaja, da bi videli višje nivoje, ampak po drugi strani, ne, tudi inflacija je popustila, obresti so šle gor in na koncu zlato se je relativno dobro držalo. Ne, tako da relativno dobro. Trgi v razvoju plus 8, solidno, ne, glede na to, da vemo, da je v EMIM-u tudi Kitajska, ki je pa letos seveda nekako z rdečo barvo, sem jim moral dati pač SXRV, sem dal zeleno, Kitajsko sem dal z rdečo, nekako vsi smo pričakovali, da bo Kitajska, ne, recimo, odprla je leto zelo, zelo ok, ne. Zelo ok, odprla leto plus 15, ne, pričakovanju, da se bo ponovno odprla v letu 2023 po COVID-u, ne, oni so imeli drugič totalni lockdown, ampak nekako vse skupaj se ni zagnalo, ne, Simo, ni se zagnalo, potem so imeli še te politične probleme, veliko denarja je šlo ven iz Kitajske, tukaj bi lahko dal tudi ETF na Indijo, ker vidimo dejansko, Indija je tista, ki je potem absorbirala vse te odlive iz Kitajske, nekako Indija je prevzela ta primat vodilnega trga v Aziji. Ampak ok, bomo videli, če se bo to spremenili, je pa res, da precej veliko odstopanje Kitajske, minus 15 v letošnjem letu, glede na to, kaj so delali ostali indeksi. Ampak moramo se zavedati, da super leto, super leto. Ampak če malce pa vseeno rečemo, dajmo pogled, kaj se je pa dejansko dogajalo, glede na začetek leta 2022, ne, oziroma od konca leta 2021, ko smo dejansko imeli to korekcijo leta 2022. Ne. Leta 2022 so indeksi upadli za več kot 10%. Kot če pogledamo zdaj donose, ne, od v zadnjih 2 letih, ne, vidimo, da ni to zdaj wow, ne, ker leta, to so bili te paci, od katerih smo se pogovarjali. Vidite, Kitajska je upadla, mislim, kar je bilo idealno, je, da se je dno ustvarilo v začetku leta. Ne, začetku leta 2023 so ustvarilo dno in smo pol na delniški indeksi šli samo še više. Ampak če gledamo zadnje 2 leti, zlato v bistvu tisto, kar je najboljše. Ne? 16-odstotna rast na zlatu. Ne? Potem vidimo, da je tehnološki indeks naredil plus 5 v 2 letih, torej nič kaj wow, ne? Glede na koliko se da letos opeva. Medtem S&P plus 5, IFDA plus 3, ne? Potem imamo pa trgi v razvoju minus 8 in Kitajska v zadnjih 2 letih še kar precej popustila, minus 28. Tako da malce drugačna slika, ne? Vemo, da smo imeli te vrhove v začetku leta 2022, ne? Koncu 2021, in je pa res, da je sedaj vprašanje, kako naprej. To je tisto glavno. Če malce
prvo pogledamo še, kaj se kaj dogaja. Ne? Mislim, da leto, kjer so mnogi bili presenečeni, predvsem, ker smo, vidite, imeli smo na začetku leta propad bank v ZDA, ne? Torej, imeli smo First Republic, je propadel, oziroma ga je JP Morgan prevzel, First Citizens, je potem kupil Silicon Valley Bank, in tako naprej. Tako da vidimo, da so banke so izkazovale precej teh odprtih, nerealiziranih izgub na obvezniških trgih, ker so obresti na dolžniških vrednostnih papirjih šle ekstremno gor, in donosnosti obveznic so šle gor in pač ne, kupovali so poceni, oziroma z nizkimi donosnostmi par let nazaj, ko so bile obresti nizke in seveda to se pozna tudi na njihovih bilancah, ampak vse skupaj se absorbira. Ne, vidimo, mi videli smo tleeno korekcijo, ampak po tistem, ko je JP Morgan prevzel v First Citizens, ko je kupil Silicon Valley, se je vse skupaj stabiliziralo, vedeli smo, Fed je zraven, če je treba, JP Morgan prišel pomagati, vse je ok, gremo gor in smo videli eno zelo lepo rast na podlagi umetne inteligence, veliko denarja je šlo v teh veličastnih sedem največjih tehnoloških podjetij, predvsem, ki so nekako izkoristile ta vzpon umetne inteligence, imeli so zelo veliko denarja na bilanca, tako da te više obrestne mere niso tako vplivale na njihovo poslovanje. In smo videli tukaj zelo lepo rast na S&P-u, še večjo seveda na Nasdaqu. Ne? In še vedno, kljub temu, da je Fed govoril, da bo še dvigoval, dvigoval, videli smo, da tudi recesije ne bo, ne? Se je trg zelo dobro držal, trg dela je bil zelo ok, vse je bilo super in na koncu so se tle trgi zbali. To vidimo tole, tale vrh od avgusta, ne? Septembra, oktobra. Smo videli to korekcijo, ker so, ko so obresti na obveznice so šle precej više, oziroma donosnost do dospetja obveznice je dosegla, recimo, 10-letna ameriška je dosegla 5% in smo se vsi zbali, kaj to zdaj pomeni. Ne? In nekako vse skupaj se je stabiliziralo z temi pričakovanji, da bo Fed začel znižati obrestne mere. To tukaj je bilo dno. Če bi primerjali, bi videli, da vidite, Fed chair signals rate hike pause to stay. Tako da nekako smo nekako absorbirali, da bojo obresti se ostale. Ne? Tukaj smo se malo bali, da bo ostale dolgo časa na visokih nivojih, ampak potem se je vse skupaj stabiliziralo, kljub temu, da je prišlo še tukaj do eskalacije med Izraelom in Gazo, Hamasom, in nekako vse skupaj se je tudi to absorbiralo in potem smo videli ta fenomenalen rally, nekako od začetka oktobra do konca, v bistvu še traje, nimamo kaj reči, vedno traje v upanju, da bo Fed znižal obrestne mere precej več, kot sam Fed pričakuje, ne? Ampak mislim, da je bilo ključno, Simon, da je nekako v zadnjem zasedanju Powell polnoma obrnil sliko. Če je mesec nazaj govoril, da ja, ne pričakovati zniževanj, pa dolgo časa bomo imeli visoke obrestne mere, inflacija mora popustiti, inflacija popušča, torej neka kljukica, ampak predvsem nekako bi lahko rekli, da popustil pred političnimi pritiski, najverjetneje, to je zdaj ena teorija. Vemo, da imamo predsedniške volitve v ZDA naslednje leto in verjetno bo Fed delal v prid temu, da delnice grejo gor, vrednost nepremičnin gre gor, da je trg dela stabilen, da je kumbaja, ne vem, ko se temu reče, ne? Da je vse super, ker to sem hotel povedati, da če je vse super, če ni nobenih nekih negativnih zadev, če ni recesije, potem zakaj bi nekdo volil Trumpa in potencialno odpiral neka nova tveganja, nove fronte, glede na to, da je tako vse lepo in prav. Tako da ni to nemogoča teorija, je pa res, da je trg trenutno priced for perfection, kar pomeni, vrednotenja so zelo visoka, zelo malo prostora za napake, tako da treba je biti previden. V vsakem primeru pa mislim, da če gledamo tudi zgodovino, ne, so pa večinoma volilna leta so zelo pozitivna, sploh ko so imeli takšne skoke v zadnjih 2 mesecih pred volilnim letom, večinoma so trgi delali dobro. Seveda imamo 2008 primer, ko smo imeli korekcijo na trgih, ko je bilo volilno leto, ne, takrat smo imeli recesijo, seveda marsikaj se lahko spremeni, ampak tole je trenutno, kar smo letos videli, mnoge presenetili. Niso vsi najbolj optimistični z vidika. Analitiki so nekako pričakujejo tam okrog 10, med 8 pa 12% rast. Ampak vseeno, trg trenutno je pa to sprejel optimistično, predvsem zato, ker je veliko denarja bilo ob strani, veliko denarja je šlo v money market funde, torej trge denarnega, v sklade denarnega trga. In seveda, če bo indeksi šli gor, bo ta denar nekako iskal priložnosti tudi v delnicah, ogromno denarja šlo tudi v obveznice, ljudje so zaklenili 5% donose, 5 do 5,5 in sedaj so donosnosti padle in seveda ta denar bo iskal nekje svoj dom, ne? In videli smo rekordne prilive v ameriške sklade v zadnjih tednih, ne? Tako da denar gre ob novih vrhovih, se bližamo novim vrhovom na S&P-u in mislim, da
zaenkrat treba biti previden taktično, ampak vsaj zaenkrat prihodnost ne zgleda slabo. Evo, to je moj monolog zdaj, zdaj pa Simon, izvoli. A vaši kje so Ne, Ne, se moja bi se heca, po moja mojem se si heca. povedal vse. Je pa zanimivo, Ja. da dejansko je price to perfection skor Tako. sigurno, da vrednotenja so ekstremna, da tukaj mora, tukaj se mora zaraz vse poklopiti. Pa Tako. tudi ta sentiment, jaz dosti krat gledam take bedaste indikatorje, kot mogoče to, da se zdaj vsi delajo norca iz Michael Burrya, ker je short v semikondaktorje. In kadar se to začne dogajati, kaže nek overconfidence ljudi, ki ne moreš Michael Burrya mokati, no. Za moje pojme, kadar se to začne dogajati, ponovadi te udari po glavi, tako da bom videl, nek reset bi mogel biti, to je kar si rekel, verjetno to, kar je rezultiralo v tem največjem skoku, to je to, da se je Fed umaknil. Tako da zdaj ta damage control zna prist v začetku januarja, ko imamo tudi Fed, ne, kar pomeni, da bi znal malo ohladiti oziroma politi malo mrzle vode, pa tudi konc koncu, tudi zdaj do konca leta smo res prišli nekje do vrha in vsaj nek reset bi se skoraj da moral zgoditi zaradi tega, da lahko gremo potem v nadaljevanju leta navzgorno. To je recimo nekaj, kar je meni, kar bi bilo meni zanimivo videti, pa popolnoma kontrarna slika je od lani, ne. Lani smo imeli res, to so tudi začetek leta, ko si prej kazal, ne, bilo zanimivo, da je Kitajska dela v bistvu boljše kot Nasdaq, tam Ja. nekje do januarja, potem se je vse skupaj obrnilo, bomo videli, kako bo letos. Dosti je teh pričakovanj, lani so bili vsi bearish, letos vsi bullish, ampak konc koncu je volilno leto, ampak saj nek reset, glede na ta overconfidence predvsem, ko no-name profili na Twitterju začnejo objavljati take zadeve, začneš kar malo, mislim, da te malo nervozen bi mogel postati vsak, no. V bistvu to, kar mokajo Berija, Druckenmiller in ostale, jaz sem zanj gledal en dober primer, ko so rekli, ja, v bistvu on lahko obrne sliko čez en teden, on če zgubi na tem tradu, nič ne bo pomenil, ne? Vsak mora imeti nekako svoje cilje, svoj pogled in ne preveč gledati na te velike klice teh traderjev. Ne? Nič slabega, Bar je naredil svoj denar, pač vsak se zmoti. Ne? Tudi najboljši traderji imajo uspešnost posla manj kot 50%, ne? Razen tistih, ki klikajo za tiste mikropremike. Ne? Ampak večinoma traderji imajo manj kot 50% uspešnost trade, ampak takrat, ko služijo, zaslužijo velikokrat več, kot pa takrat, ko zgubijo. Ne? Tako da jaz mislim, ja, tako kot rekel Simon, jaz mislim, da bomo nekako 2024 leto, ker bo buy the dip mentaliteta, kar pomeni, če bojo korekcije, ko bojo korekcije, če se zgodbe ne bojo drastično spremenile, če inflacija ne bo začela precej skakati, recimo, da nafta odbije, ne vem zaradi kakšnih razlogov, kakorkoli že, ampak da spet začnemo se pogovarjati o neki inflaciji, surovine se odbijajo, ne? Potem bo treba spremeniti sliko, ampak če pa ne, pa kakšno koli korekcije med 5, 10, potencialno 15, kar mogoče trenutno niti ne pričakujem, na podlagi tega, kar vemo, bo idealen po moje priložnost za dokupovati v pričakovanju, da bomo nekako proti novembru nekako potegnili više. Ne? Tako da jaz mislim, da bo še vedno vroče zgodbe, bojo AI, ne, predvsem big boysi, mislim, da če bo denar prihajal v te ETF-e, bojo oni primorani kupovati te velike igralce, Apple, ne, Microsoft, Amazon, Meta, Nvidia, Tesla, ne, Google, tako da to pač oni morajo kupovati. Ne. Je pa zanimivo videti, če bo v AI prišli kakšni novi playeri, ker zdaj so big boysi to vzeli, zdaj so oni ti glavni, zdaj pa bojo te novo mogoče kakšni IPO-je prišhajali nekih podjetij, ki bojo mogoče naredili neke nove zadeve z vidika AI, ampak z vidika razvoja AI-ja in ostalih zadev, tudi kripta trenutno, kripto je zelo vroč, mislim, da je potencijala kar dosti, da se ta moment nadaljuje, ker pravim, šli smo gor, kljub temu, da je ogromno denarja šlo v sklad denarnega trga, mislim, da so bile brutalni prilivi v sklad denarnega trga in ta denar, če bo iskal nekako nov dom, lahko še definitivno pospeši tole rast. Ne. Če pogledamo malce, kaj se dogajalo v letošnjem letu, recimo, kar je tisto, kar še vleklo, moramo nekako ne moramo se nekako, ne moramo biti mimo tega, da smo imeli izjemne premike, recimo na Bitcoinu. Ne. Bitcoin je tisto, ki je res nekako v zadnjem času precej potegnil, ne? Če pogledamo recimo te premike, vidimo v dolarjih v letošnjem letu plus 157%, ne? Predvsem tukaj se je začel zaradi tega spot ETF-a, ki pride zaradi halvinga naslednje leto, ne? Da se ne bi ponavljal, ne? Ampak kar je zanimivo je, da so rudarji, ne? Rudarji, minerji, ne? So
so zabeležili izjemno rast. BLCH je ta ETF, ki se trguje v Nemčiji, ki vsebuje Coinbase, Riot, Mara in podobne. Ne. Poglejte, kaj je letos naredil. Ne. Plus 300%, pa sploh ta zadnja rast je bila fenomenalna. Ne. Ko smo nekako začeli anticipirati, da bi ta spot ETF lahko prišel, ne. Smo videli ta skok iz zelo lepih nivojev. Ne. Če gremo malce takole gledati, ne. Tle, ko je bilo mirno, ne, je skočilo za v relativno kratkem času, v bistvu v dveh mesecih za 120%. Ne. To gledam sam BLCH. Ne. Če gledamo pa Coinbase, pa Maro, so pa premiki res brutalni bili v zadnjem času. Ne. Coinbase recimo v letošnjem letu naredil plus 400%, ne. Idealno, spoh tle, spet smo tukaj, ne. Je naredil 300%, oziroma, če pogledamo takole, ja, v bistvu 100% še ekstra, ne. Tako, ja, od novembra, ne, smo naredili 150%, Mara podobna zgodba, ne, če gledamo Mara, koja to je trenutno zelo vroča zgodba, ne, kljub temu, da je so des, če gledamo Mara v letošnjem letu, 7x, ne, 7x pozabljena delnica, ne, še nekaj časa je bila na 9, če pogledamo recimo tukaj, ne, če pogledamo Maro na grafu, ne, nekaj časa, ko se je konsolidirala, bila na 9 in šla zdaj na 30, torej 3, mislim, 2x donosa v dveh mesecih, ne, to je 200% narasta v dveh mesecih, ne. Oziroma 200% in donosa v dveh mesecih, 30% narast, ne. In to je fenomenalno, ne. Če se na umnosti govorijo, 200% narast, pardon, 200% narast, in to je vroča zgodba, gledajte te promete, torej kar koli bo tukaj sedaj, to je malo prenapihnjeno, vse skupaj, ampak če pride do spot ETF-a, če bo ta res ta denar prihajal v Bitcoin, če bo Bitcoin te prebil na nove vrhove, potem bi Mara bila lahko zelo zanimiva, ali pa BLCH ETF, da se ne fokusirate preveč na eno delnico, pa imate tveganje slabih novic, ene delnice, enega podjetja, je tole super ETF. Je tole super ETF, ki ga lahko spremljamo. Zdaj, z vidika pa sektorjev, ne, mogoče jaz vmes pokažem kakšen graf sektorjev, bom probal najdel ga in mogoče pogledava, Simon, kaj ti si, aj mogoče, ker vemo, da je energija letos delala relativno slabo, ne? Slabše, dajmo tako reči, aj mogoče čas, da se ciklične panoge izboljšajo, mogoče, aj mogoče leto, to leto majhnih podjetij, srednje velikih in majhnih podjetij in hitro stočih podjetij, ne? Ker recimo, če pogledamo Russell 2000, ne, je naredil plus 18, na pogledajte, tale zadnja raz, zadnjih dveh mesecih je naredila tist pravi premik, ne? Če dodamo recimo še ARK, ne? ARK je letos naredil plus 80, plus 75 letos. Ne? Torej, izjemni premik in to je seveda posledica tega, da obresti so naj bi popustile, so že popustile, pričakuje se zniževanje obrestnih mer strani centralnih bank in to je sedaj trg, ki je bil pozabljen. Ne? In Russell 2000 in ARK, to so sektori, ki so bili pozabljeni zadnje dve leti. Torej, mi smo v bistvu mi orang medvedi trg v growth sektorju. Ne? In mnogi so prepričani, da bi ta dva sektora lahko delala precej bolje še naprej, da bi se ta moment, ki se je začel z novembrom, ko se začela ta pričakovanja glede nižjih obrestnih mer v letu 2024, da bi ta dva sektora lahko delala precej bolje od teh velikih tehnoloških podjetij, indeksov in tako naprej, ki so res, mislim, da 25% od teh velčasnih 7 v S&P 500 indeksov. 25%, kar je ogromno. Ne? Je, rekordna koncentracija, tudi rekordna valuacija na teh velikih tako podjetjih in na splošno S&P, ampak mislim, da je rastli del v zadnjih dveh mesecih boljši od Nasdaq. Ne? Tako. Je bil najboljši performing. Najboljši pa, december v zgodovini. Je pa za moje pojme tukaj zelo odvisno, kaj se bo dogajalo. Predvsem vredno s ceno nafte. Zaradi tega, ker tukaj smo dobili veliko olajšanje na sproti prejšnjega leta, ne, sproti 2022. Če bo to še ustrajalo na takih nivojih, potem smo ok. Če bi zdaj nafta začela skakati na zgor, potem bo težava. To mislim, da to je tudi za splošne indekse zelo pomembno, kaj se bo tukaj dogajalo. In treba vedeti samo eno stvar, da kot trade meni to zgleda vedno bolj zanimivo, sicer bi rad, da pade spet navzdol, ampak zelo majhno pozicioniranje strani velikih igralcev na temu, kar pomeni, da je malo trenutno pozabljena. Tudi veliko je tega straha, kaj se bo zgodilo, zaradi tega, ker zdaj je Angola šla ven iz OPEC-a in podobne zadeve, kako bo OPEC sploh vse skupaj menedžeril. Ampak, če bomo imeli dobro ekonomsko sliko, oziroma če se začne kaj dogajati na emerging marketih, bi po moje znala tudi nafto začeti obračati in potem te padci, ki so na obveznicah se zgodili v zadnjem času, meni se skoraj zdi, da 10-letna pa 30-letna obveznica v Ameriki
Meni se zdi malo nizko. No. Meni tudi, ja. Meni se zdi malo nizko, oziroma tako ful prehiter je bil ta prehod v tako nizko zadevo. Zdaj se že nekaj časa sprašujem, kaj se zgodi, ko se to obrne. Si predstavljam, da zna biti spet problem tako za Russell, tako za ARK, tako kot recimo za trge v razvoju, kot za surovine. Edini, ki bi znal tukaj v bistvu nekako ostati na nekih nivojih, se mi zdi, v bistvu teh največje delnice, ki so vsaj zaenkrat bulletproofene. Če bi pa šli res dejansko neko ekspanzijo, pa se mi zdi, da se bo razširilo. Spravi, če bo delo Tako. dobro, se trg, mislim, da se bo razširilo. Mislim, da zdaj že Mag7 že lega v bistvu dela slabše od ostalih. Spravi, oni so outperformali, da jim reč od maja do oktobra, od oktobra naprej pa v bistvu outperformajo in ARK in Russell. Če se zdaj tukaj pridružijo, verjetno se bo vse skupaj zdaj še začelo širiti, no, to je tisti pravi bull market. No. Tudi jaz mislim, da vsaj sam čakam recimo neko korekcijo, vidim pa vsaj sam priložnosti, mogoče izven, itak jih vidim vedno drugje, pa če sam Amerike, pa tudi recimo growth, to ti bolj spremljaš, jaz spremljam bolj recimo ta mala podjetja, emerging markete, surovine in tam se ustvarjajo neke priložnosti, ampak se mi zdi, da se morajo vsaj malo zresetirati ta sentiment. Recimo tudi za kar se tiče Kitajske 13. januarja, mislim, da so volitve v Tajvanu, to je vedno rezultiralo temu, da je se skupaj rata nestabilno, tako da jaz mislim, da tudi tukaj zna priti še en dip in to je po mojem ta dip, ki ga iščeš recimo za vse tiste, ki mogoče čakajo na Kitajsko in na splošno na emerging markete in podobno potem tudi recimo s commodity marketing. Tako da jaz mislim, da bomo imeli vsaj en popravek oziroma en reset, skoraj da mora biti. Niti ni nujno, da bo nek razlog, ampak že mislim, da prihaja ful velika opcijska ekspiracija 17. januarja. Večino kolov bo zapadlo in tukaj je lahko že samo nek tehničen popravek, ko preprosto zapadajo opcije. Jaz bi mogoče še tleh pokazal sektorje, Simon, vidimo letošnjem letu, ne, pač slabo dela utilities, ker so obresti šle precej gor v prvi polovici leta in tleh utilities so precej zbile, energija in consumer staples. Ne, tako da to so te, dajmo reči, malo bolj ciklični sektor, ne, čeprav consumer staples je bolj defenziven. Ne, tako da kljub temu pa vidimo. Communication services, to je tehnologija, ne? Consumer discretionary, tukaj predvsem Amazon ima največjo tež, če se ne motim, ne? Mislim, ja, Amazon, Tesla, noter, recimo Home Depot, McDonald's, Nike in ostali. Tako da to je delalo dobro, tehnologija, kot sem že rekel, fenomenalna letos. Medtem ko ostali indeksi, sektorji so delali relativno ok, ne? Pač slabše od S&P-a, ne? S&P naredil 25, recimo, to so vsi sektorji, ki so delali slabše. Tako da jaz mislim, da mogoče tle ne pravim, kot je rekel Simon, če bi nafta tle začela malo skakati, to se tudi energetski sektor se zdaj stabiliziral po lepih rasteh, bi tukaj treba spremljati, ampak spet spremljali bomo na preži tedensko, bomo analizirali zadeve in mislim, da bi znalo biti zanimivo leto, čeprav pravim, korekcije bo treba paziti, če pridejo, mogoče, sej, če se pač zamudi, se zamudi, ampak mislim, da bomo nekako na indeksih ne bi smeli biti nekih večjih pretresov, vse ja, to govorimo zdaj na podlagi, kar vemo, ampak predvsem je pomembno, kakšen bo timing vstopov. Torej, kakšen bo timing vstopov, ker če boš kupil relativno visok, pa bo ena prišla ena korekcija, pač kljub temu, da je indeks na koncu nadel plus 15, ali kako lahko da boš tiglih vstopal tam, kjer bo, ne bo najbolj optimalno, da imamo tako reči. Tako da potrpežljivost tukaj je, tisti, ki mesečno vlagate, enostavno indeks na avtopilotu, tako da super. Indeksi so na zgodovinskih vrhovih, tako da vsi so v plusu, ki dolgoročno vlagajo, tako da zaenkrat, če spet buy and hold deluje, torej kupi in drži deluje, ne, dokler seveda spet ne bo neke korekcije in spodne delovali pol, ampak ja, zaenkrat vsi, ki dolgoročno investirate, če niste preveč, niščete preveč teh nekih timingov, zaenkrat ne moremo drugo reči, kot da ste v plusu, ne, na to, da so indeksi v plusu. Tako da, ampak jaz mislim, za tiste, ki imajo malo mogoče večje portfelje, ki imajo drugačen pogled, pa taktika še vedno pomembna, tudi mi bomo končno te novosti, nekih novostih se pogovarjamo, ampak ja, začetku leta je relativno malo večja novost na Discord kanalu našem, ki ima dostop vse naše stranke. Tako da bomo začeli tudi z določenimi, z enim takim projektom, ki bo odprt za naše stranke na Discordu. Tako da to bo zanimivo, 2. januarja oziroma 3. bomo to obvestili in bo mogoče malo bolj živahno, da jim tako reči, na našem Discord kanalu. Tako da jaz se kar veselim temu, no, tako da bomo videli, kako bo to šlo naprej. Tako da evo, to je nekako to, da ne bomo predolga, Simon, kar želimo vsem, upam, da je bilo pozitivno leto, če ne,
vedno 2024, vedno naslednje leto, da vedno to upanje, da bo boljš, ne, če, ne, če že ni bilo dober. Ampak ja, upam, da je bilo ok, da je zdravje predvsem bilo ok. Ne. Nekako vedno pozabimo na to zdravje, ko smo v teh financah, ne. Dokler ne zbolimo, ne zgorimo, kakorkoli že, ne, nam pol čisto vse eno, gre v ETF gor ali v delnice gor ali ne, ali pa dol, ne. Pač da smo pol zdravi, tako da to je prvo. Drugače pa mislim, da zaenkrat dobra podlaga za 2024, če ne bo nekih večjih negativnih pretresov. To je to. Ja. Lepo bote, lepo praznujte in se vidimo naslednji teden. Novo leto. Lep pozdrav tudi z moje strani, lepe praznike.